Lepo pozdravljeni, znova dobrodošli v moji družbi, znova dobrodošli v oddaji Začnimo teden z Lilisorom. Tokrat se bomo pogovarjali o številu zrelosti. V numerologiji imamo 5 osebnih števil, izračunamo jih vedno iz imena in priimka kot ob rojstvu, zato od vas vedno potem zahtevam dekliški priimek in vas to sprašujem in včasih malo hecno gledate, ampak v zadnjih letih je tudi sprememba imena brez tega, da se poročimo ali ločimo, postala dokaj popularna. O tem tudi druga oddaja so že na YouTubeu, si jih lahko gledate. O pomenu imena pa bomo oddajo še posnela. Se pravi, osebna numerološka števila izračunamo iz imena in priimka kot ob rojstvu in rojstnega datuma. Imamo jih 5. Število življenjskih poti zdaj že kar vsi poznamo, to je seštevek našega rojstnega datuma, ki nam pove, kaj so naši talenti, naši darovi, v čemu smo močni, kaj je tisto, kar nam je položeno v zibko in po kateri poti nas bo življenje nekako peljalo. Potem imamo število usode. Število usode nam razkrije naše poslanstvo, to je energija, ki jo mi oddajamo svetu, podarjamo svetu. Zato se včasih v tej razlagi morda ne najdemo popolnoma, kajti te stvari, ki smo mi tako zelo ponotranjeni, da jih celo oddajamo in sijemo, so seveda nam osebno samoumevne in sebe morda vidimo malo drugače, običajno slabše. Število duše je zelo popularno, ful popularno, skoraj najbolj popularno, kajti ko nas zanima partnerstvo, ko nas zanima ljubezen, kombinatorika, a paševa skupaj, a bova ostala skupaj in tako naprej, nas zanima število duše, ki nam razkrije pa tudi to, kaj naša duša v tej inkarnaciji potrebuje, kakšen partner ste vi, kakšnega partnerja vi potrebujete, zakaj morda z obstoječim partnerjem vedno znova prihaja do istih nekih šumov v komunikaciji in tako naprej. Izračunamo pa ga tako, da seštejemo naše samoglasnike imena in priimka. Število osebnosti so soglasniki imena in priimka in nam razložijo, kako nas doživlja okolica. No, tukaj se ponovadi res nikoli ne najdemo, kajti to je slika, ki jo dajemo v okolico, nek prvi vtis, ki ga pustimo in nam lahko zelo pomaga razumeti, zakaj se nas vedno znova narobe razume. Kako izboljšati svoj prvi vtis, kako izboljšati svojo nekako prezentacijo svetu in pa, ker se običajno v tej energiji mi ne najdemo, je ne znamo uporabljati oziroma ne znamo pomisliti, da nas morda ljudje tako doživljajo. Se pravi, če imamo osebo, ki je zelo sramežljiva in ima večinoma neke dvojkice, šestkice, devetkice, nežna števila, pa ima potem število osebnosti 1 ali 8, ki sta bolj odločni, bolj samozavestni, bolj energični, za take ljudi je zelo pomembno, da se tega zavedajo. Zakaj? Zato, ker potem to energijo znajo uporabiti morda v situaciji, ko se je potrebno postaviti za sebe. A veste, na drugi strani ljudje morda ne vejo čisto dobro, a mi zdaj blefiramo ali ne. Ampak to energijo vsekakor imamo, če je v našem številu osebnosti, je pa vprašanje, ali jo uporabljamo. Tudi število osebnosti sem že posnela, kar poiščite ga. In pa zadnje število zrelosti. Število zrelosti se sproži v drugi polovici življenja, ko imamo že nekaj, jaz temu rečem, kilometrine in izkušenj za seboj, ko nas je življenje že malo po prstih, ko smo že kakšno izgubo dali in preboleli, razočaranje, izdajo in tako naprej. In tudi mi dozoreli, ko smo tudi mi delali na sebi, je pa preprosto seštevek rojstnega datuma in imena in priimka. In število zrelosti je zelo pomembno, pomaga nam razumeti, kaj je tisti cilj v našem življenju. Se pravi, zakaj vse te neke izzive, karme, vse to, kar se nam nabira v življenju, kam nas pravzaprav vodi. In v mojih 20 letih plus izkušnjah sem ugotovila, da se velikokrat v tem številu tudi skriva razlaga krize srednjih let. Takrat nekako se to število sproži. In pri tistih osebah, ki imajo denimo osebna števila, če stanemo kar pri primeru sramežljivosti, zelo sramežljiva, zadržana, mogoče celo vase zaprta in imajo potem število zrelosti zelo ekstrovertirano, denimo 5, ki rada eksperimentira, ki je radovedna, ki je odprta. Ja, pri teh ljudeh vam jaz garantiram, da se bomo spraševali, ali so padli v drugo puberteto, ali se jim je čisto zmešalo, kam se jim je odpeljalo, pa dejansko kaže na neko novo energijo, ki je bila nam oziroma njim do tedaj nepoznana. Tudi ko govorimo o kombinatoriki, tudi ko govorimo o odnosih, ko pridete k meni pa mi rečete, joj, zadnje čase je starejša, ko sva vse slabše, se tudi tukaj pogleda število zrelosti. Ali gre se prav za neko energijo, ki se te osebi, morda tudi vam, pridružila in bo z vami ostala, ali zdaj mi govorimo o nekem obdobju, ki je morda težje, o nekem obdobju, ki prinaša določeno učenje. Se pravi, je velika razlika, ali pač nekdo v starejšem obdobju pa bo zdaj morda postal bolj introvertiran, bolj zaprt vase, bo želel ali želela vse več časa za sebe, vse več
več tišine, vse več odmika, vse manj čustvene interakcije in to seveda v partnerstvu, v romantičnem odnosu, tudi v prijateljskem odnosu je pomembna informacija. Prvo zato, da vemo, kaj lahko pričakujemo in drugo zato, da ne krivimo sebe. To ne pomeni, da smo mi nekaj tako zelo grozno narobe naredili, da se je človek kar karakterno spremenil, ampak pomeni, da je to neka naravna pot, po kateri je ta duša v tej inkarnaciji se itak odločila iti. In pa seveda tudi, ko govorimo o karmi, kadar se v številu zrelosti pojavi karmični dolg, to meni pove, da ta oseba bo tekom tega življenja se srečevala z izzivi povezanimi s karmo. Jaz sem velik zagovornik tega, da nič ni zapisano v kamen, tudi sama numerologija tako uči, da ne glede na to, koliko imamo karmičnih zapisov, pa koliko imamo mojstrskih števil, pa kako top shit števila imamo, če mi doma sedimo na kavču, gledamo limonade in ne naredimo nič, potem ne bo iz tega nič. Se pravi, to, da ima nekdo karmični zapis v številu zrelosti, ne pomeni, da ga bo biksal celo življenje, da bo zloben, da bo škodoželjen, pomeni, da bo življenje pred njega ali pred njo postavilo situacije, v katerih se bo morda ravno to, škodoželjnost, ta negativna energija, namerna škodoželjnost zdela najboljša rešitev ali celo upravičena rešitev. Se pravi, ne govorimo o tem, da bo nekdo postal žleht na stara leta, ampak da je velika verjetnost, da se bo to zgodila. To so vse nijanse, to je vse potrebno upoštevati tudi ostala osebna števila, se pravi, zato tudi imam na voljo osebne analize, ki dobite v obliki knjižice in ostanejo z vami celo življenje, se pravi, do konca življenja lahko kadarkoli odprete, preberete in malo preplonkate svoj vpliv števil. Tisti, ki bi mogoče si želeli pa malo bolj poglobljeno pogledati, pa še kaj vprašati, pa seveda vedno vabljeni tudi na osebno svetovanje 1 na 1. Običajno je to preko videoklica, se pravi, posnetek vam ostane in si ga tudi lahko kadarkoli še enkrat ogledate. To vidim iz izkušenj, da je predvsem pri analizah partnerstva hvaležno, ker se velikokrat zgodi, da mi leta kasneje rečete, takrat nisem nič tekala, kaj mi hočeš povedati, pa nekako mogoče niti nisem hotela slišati, ker mi ni bilo všeč, kar si povedala, pa sem pa še 2-3 poslušala, pa tako čez kakšen mesec, 2-3, mi je naredil klik v glavi in pa danes, ko poslušam, vidim, kako zelo je temu res tako. Torej, naj bo tale muzika zraven, ki smo zdaj dobili potrdilo, da je nekaj na temu, mi pa sedaj pejmo naučiti, kako izračunamo število zrelosti. A ste za? Se pravi, rekli smo, da seštejemo število življenjske poti in število usode. Se pravi, najprej boste sešteli svoj rojstni datum do ene same cifre. Nič hudega, če je vmesni seštevek 11, 13, karkoli, toliko časa seštevate, da imate eno samo številko. In potem bomo sešteli vrednosti črk našega imena in priimka, tudi do ene same številke. Znova ne bomo se ustavljali pri mojstrskih številih, pri karmičnih številih in tako naprej. Temu se posvetimo običajno pri osebnem svetovanju, sicer pa bi bila ta oddaja čisto predolga. Torej, abecedo imate zdaj na zaslonu, video kar dajte ustaviti, v miru si prepišite, toliko cajta seštevate, da imate eno samo cifro. Se pravi, končni seštevek je seštevek rojstnega datuma plus imena in priimka. No, tisti, ki imate število zrelosti 1. Drage enke, enka vemo, da je prodorna energija, da je hitra energija, da je energija napredka. Se pravi, zelo pomembno je, kakva so vaša prejšnja osebna števila, ker če niste takšni, potem bo to energija, ki vam bo dala dodaten zagon oziroma zagon, ki ga sicer prej morda niste poznali. Se pravi, več samozavesti, več odločnosti, potreba po napredku, potreba po temu, da ima nek smisel to, kar počnemo. Tudi vodilne sposobnosti prinaša število zrelosti 1. Se pravi, pričakovati je, da v drugi polovici življenja boste postavljeni v situacije, kjer se bo od vas pričakovalo, da naredite prvi korak, da prevzamete iniciativo, da ste vi tisti, ki prinaša napredek, da ste vi tisti, ki nekako išče nove poti in da ste vi tisti, ki vodi. Razlika med enko in med osmico je, da osmica vodi z zgledom. Osmica tako zelo noter pade, da ko jo gledamo, si mislimo, jaz bi tudi. No, enka ne. Tiste osebe, ki imate recimo enko in osemko tudi sicer že prisotna v osebnih številih, imate celo 3-krat mogoče ali 4-krat, ste osebe, ki ste zelo hitre in vam seveda okolica ne more misli brati in zato velikokrat ste morda deležni očitkov, da radi komandirate, da ste ukazovalni, da ste hitri, pravzaprav gre pa za to, da ne marate zapravljati časa. In vsi, drage moji, vsi, ki imate število zrelosti 1,
Boste tako ali drugače prenehali zapravljati čas. Če pravi, če imate v osebnih številih večinoma dvojko, trojko, šestko, devetko, števila, ki so zelo potrpežljiva, števila, ki postavljajo druge na prvo mesto, je pričakovati, da boste v tej točki življenja slej kot prej počasi rekli dovolj. Zdaj pa sem tudi jaz pomemben oziroma pomembna in boste znali sebe postaviti, vsaj na enako vredno, če ne na prvo mesto. Število zrelosti 1, pa tudi 7, običajno nakazuje na to, da smo raje sami kot v slabi družbi. Se pravi, velika verjetnost je tudi, da en izmed pokazateljev, da ste že stopili v svoje število zrelosti 1, bo tudi ta, da se ne boste več tako zelo trudili biti v družbi določenih ljudi, ki vam energijsko več ne sedajo. To bodo ljudje, ki radi mečkajo, ki si radi premislijo, ljudje, ki nimajo pojma, kaj bi radi, ljudje, ki so Se pravi, neko to prepočasna energija vam več ne bo sedla. Še enkrat bom ponovila in verjetno še velikokrat, zelo pomembno je, kakšna imamo ostala osebna števila, kajti število zrelosti lahko samo včasih spotencira, nam prinaša dodatne blagoslove, nečesa, kar še itak znamo, oziroma včasih lahko prinese tudi velik izziv. Se pravi, če smo sramežljivi, če smo introvertirani, če smo počasni, bom rekla, če smo pa mi tista oseba, ki rada mečka, ki rada analizira, ki ni prepričana sama vase, potem ta prehod v število zrelosti 1 ali 8 ne bo prijeten. Kajti to ne pomeni, da se boste zjutraj zbudili in boste ratali Superman in boste ratali celi ampak pomeni, da bo življenje od vas pričakovalo vse, kar smo do sedaj našteli. Upam, da je bilo to razumljivo in da tudi druga števila ste tole prisluhnili, to bi mogoče mogla povedati v uvodu. No, število zrelosti 2. Drage dvojkice, število zrelosti 2 je čudovito število. Prinaša povezave, prinaša družbo ljudi, ki so vam podobni, prinaša družbo ljudi, ki vas razumejo, ki vas podpirajo. Se pravi, če imate tudi sicer dvojko, trojko, šestko, devetko, pomeni, da bodo vaša zrela leta nekako bolj umirjena in da boste obdani z ljudmi, ki vas bodo nekako razumeli in odsevali vašo energijo. Dvojka pa pomeni tudi drugo plat zgodbe. Se pravi, v vsakem primeru, ne glede na vaše osebna števila, pomeni, da bo prinesla tudi spraševanje, kaj pa je na drugem koncu. Se pravi, kakšna je druga plat zgodba, druga plat kovanta. Kaj je nasprotje tega, kar ste vi. Velika verjetnost je, da bo seveda življenje potem v vaše življenje. Poglejte, kako dobro mi gre. Velika verjetnost je, da bodo v vaše življenje tako pričele stopati osebe, ki so nasprotje tega, kdo kar vi ste, kar pa je tudi značilno za število zrelosti 5. Se pravi, dvojka je tista energija, ki nam prinaša izzive potrpežljivosti. Verjetno boste imeli velikokrat občutek, da je od drugih odvisno kaj, kdaj, kako, zakaj se bo zgodilo. Govorimo o izzivih prilagodljivosti in pa komunikacije. Se pravi, če ste nekdo, ki pa je sicer hiter, odločen in mogoče težje zna povedati, česa si želi, težje izrazi svoje pričakovanja in tako naprej, potem je dobra novica, da bo število zrelosti 2 vam ravno v temu pomagalo. Se pravi, število zrelosti 2 bo tista energija, ki vam bo pomagala najti prave besede, bolj umirjen pristop, ne bo se vam takole mudil kamen v vsaki oddaji, ker se mi potem nekje vmes jezik zapecla, ker se mi zdi, da vam moram vse povedati kar v 3 sekundah, tako da neočitno število zrelosti 2 bi meni prav prišlo, pa imam enko, se pravi, jaz bom vse hitrejša. Ok, število zrelosti 3. Trojka je kreativa, trojka je domišljija, trojka je ustvarjalna energija. Trojka simbolizira tudi notranjega otroka. Se pravi, če imamo osebo, ki ima izrazito resna števila, zdaj govorimo pa o 4, pa o 7, pa mogoče tudi 1 in 8, se pravi, to so ljudje, ki so vedno odgovorni, vedno pridni, vedno marljivi, zelo racionalni, zelo pragmatični, zelo analitični. In če ima ta oseba število zrelosti 3, se bomo za glavo držali vsi. Kajti zdelo se nam bo, da jim je šlo čisto na otročje. Dobra novica števila zrelosti 3 je to, da prinaša srečo, prinaša občutek, optimizma. Po drugi strani pa vemo, da domišljija seboj prinaša tudi izzive. Se pravi, tako kot smo lahko največji optimist na svetu, lahko postanemo tudi največji pesimist na svetu. To je izziv tega števila zrelosti, kako zdaj handlati te malo bolj intenzivne vibracije. Trojka je namreč tista, zaradi česar mi stvari doživljamo zelo močno. To velja tudi za 6 in za 9, se pravi, vse se nas zelo dotakne, nas lahko zelo zaboli ali zelo zradosti. Se pravi, dobra novica po eni strani je, da ko se vam bo nekaj lepega zgodilo, boste ful veseli. Ko se bo zgodilo nekaj slabega, pa je velika verjetnost, da se vas bo bolj dotaknilo kot v preteklosti. Če ste nekdo, ki že imate trojko zelo prisotno v svojih izračunih, potem sploh to pomeni, da boste vse bolj igrivi,
Okolica pa vam bo po vsej verjetnosti očitala, da ste nezreli, otročji in neodgovorni. Pa s tem nočem reči otročji v smislu otročji kot neumni. Ampak nekako boste iskali lepoto življenja. Število zrelosti 3 v vsakem primeru, ne glede na vaše osebna števila, pomeni tudi povečano domišljijo in potrebo po ustvarjalnosti. To pomeni, da lahko boste pričeli slikati, oblikovati glino, da boste začeli se ukvarjati z nekimi izraznimi dejavnostmi, plesom, kiparjenjem, čemarkoli, kar vključuje izražanje domišljije, kreative, ustvarjalnosti, barvitosti. Zato je predvidevati tudi, da se bo spremenila vaša garderoba, da bodo kar naenkrat malo bolj živahne barve prisotne, se pravi, ne boste se uvijali po vsej verjetnosti v neko sivo in črno. Število življenjske poti, pa ne število zrelosti 4, se pravi, 4 je pa stabilna energija, 4 je energija zemlje, marljivosti, odgovornosti in prinaša stabilno energijo. Se pravi, če ste primeri na svetovanju in imate število zrelosti 4, je prva stvar, ki bom rekla, da vas čakajo stabilna, zrela oziroma starejša leta. Če imate tudi sicer tako energijo v svojih osebnih številih, se pravi, da imate 4, da imate 7, mogoče tudi 8, se pravi, da ste zelo definirani kot oseba, to pomeni, da vam druga polovica življenja oziroma konec življenja prinaša malo bolj umirjena leta. Se pravi, ne bo se več potrebno tako zelo truditi, da boste prišli do nekega uspeha. Malo bolj mirni dnevi so pred vami. Več bo tega občutka, da ste radi doma oziroma tam, kjer se počutite dobro. 4 namreč simbolizira rutino. Simbolizira stvari, ki se ponavljajo. Za nekoga bo to dom, za nekoga bo to, da bo šel vsak dan na sprehod, za nekoga bo to, da bo gledal vedno isto serijo. Se pravi, neka navada, nekaj poznanega, nekaj tistega, kar nam daje občutek varnosti in tudi sicer je to energija tega števila zrelosti, občutek varnosti. Se pravi, v starejših letih bo več tega feelinga, da je vse okej. Se pravi, če pa imate v osebnih številih veliko enk, osmic, petk, imate bolj dinamično energijo, bo znova ta prehod nenavaden. Vsi tisti ljudje, ki se vam vedno nekam mudi, ki morate vse probati, ki je bolj kaj nevaren, bolj kaj tvegan, bolj kaj prepovedan, bolj kaj je, saj vemo kaj. Za te osebe bo prehod v število zrelosti 4 nekoliko zahteven, ker vam bo malo dolg čas. In se boste spraševali, ali ste nemara že kar umrli. Veste, se včasih tudi pridemo v obdobje števila 4 in če smo taki zelo dinamični, ker naenkrat na kar paše biti doma ali pa pri miru ali pa sedeti pod drevesom, se tudi malo sprašujemo, če je z nami vse v redu. No, če imate število zrelosti 4, vse je v redu. Izkoristite te energije predvsem zato, da delate na svojem zdravju. Število 4 pa je izziv počutje, zdravje, zdrav način življenja in običajno, ko se aktivira, je lahko pokazatelj tudi to, da si želimo bolj zdravo živeti. Torej, vsi tisti, ki se vam je ustavilo srce in ste mislili, da bom rekla, da je pokazatelj tega, da ste prišli v število zrelosti 4 bolezen, ne, ni nujno. Mogel bi biti karmični zapis, zato pa bi jaz rabila videti vsa vaša osebna števila. Torej, 4 je tista, ki nam prinaša umirjena, stabilna, bom rekla mirna, starejša leta, popolnoma obratno in nasprotno pa nam prinaša število zrelosti 5. 5 je dinamična energija, se pravi, to so pa potem tisti ljudje, ki na stara leta radi potujejo, poskušajo stvari, ki jim prej na misel niso prišla, so bolj drzni, bolj odprti, znova govorimo tudi o stilu oblačenja, ki ni najbolj dolgočasen, zelo dinamična starejša leta se vam obetajo. Če imate, se pravi, v svojih osebnih številih že večinoma 5, 1, 8, recimo, se pravi, dinamična števila, tudi 3 sem zraven paše, pomeni, da bo to se samo še spotenciralo. 5 povezujemo tudi s tujino. Velika verjetnost je, da boste ali veliko potovali, ali morda se celo v tujino preselili, ali morda pritegnili osebe, ki so s tujine, ki so iz drugačnih kultur, z drugačnih verskih, takšnih in drugačnih prepričanj, se pravi ljudi, ki sicer niso sestavni del vaše identitete, vaše definicije. Se pravi, to lahko pomeni tudi, da se boste družili z mlajšimi, to je značilno za število zrelosti 5, in pa z ljudmi, ki radi tvegajo. Se pravi, če imate sicer v osebnih številih zelo močno prisotno 4 ali 7, po veliki verjetnosti se ne boste ob tem prehodu dobro počutili, ker se bo zdelo, ali pa vaša okolica se spraševala, če z vami vse v redu, ker se bo zdelo, da kar naenkrat vas je ta zdrava, stara, dobra kmečka pamet, previdnost, strah, dvomi, skeptičnost kar zapustilo. Torej, uporabimo ne glede na to, kakšna so vaša osebna števila, energijo števila 5 zato, da življenje doživimo.
Se pravi, ne glede na to, ali smo zelo čustveni, ali smo zelo dinamični, ali smo zelo statični, število zrelosti 5 nam vedno prinaša energijo radovednosti, spoznavanja tisto, kar se morda zdi prepovedano, nedosegljivo ali pa vsaj v mladosti nam je bilo težje neke stvari dosegati. Se pravi, ne govorimo o osebi, ki bo sedela doma, ne govorimo o osebi, ki bi ji bilo dolgčas. Če imate število zrelosti 5 in dejansko sedite doma, se vprašajte, kje, v kateri točki življenja, tam okrog 35, 40, mogoče 45 leta, je vaš duh ali del vašega duha in vere v dobro življenje in v lepe stvari umrl. Število zrelosti 5 je vedno dinamično, torej če ste pri miru, je nekaj zaškripalo in tisto, kar je zaškripalo, se da popraviti. Število zrelosti 6. Šestka vemo, da simbolizira dom, družino, toplino, karkoli za vas predstavlja beseda dom, se bo spotenciralo. Za nekoga bo to domači pečeni piškotki, doma kuhana hrana, radi smo potem doma, radi imamo dom lep, se pravi blazinice, zavesice, toplina je tista, ki je tukaj v ospredju. Tudi ko govorimo o partnerskih odnosih, vsi tisti, ki imate število zrelosti 6, bo vse več potrebe po bližini ljubljenih ljudi, vse več, bom rekla, tudi želje po romantiki. Se pravi, denimo, da imate sicer zelo močno prisotna števila 1, 8, 7, se pravi, energije, ki so morda ali usmerjene v posel, v produktivnost, mogoče celo v to, da ste radi sami. V tem primeru bo šestka tista, ki vam bo v drugi polovici življenja prinesla veliko več možnosti za to, da boste našli pravega partnerja. To pravzaprav za vse velja. Pravega partnerja in tudi mogoče, da boste družino, otroke in te stvari se boste za to odločili kasneje, se pravi ne ravno pri 18. Torej šestka je tista, ki nam prinaša lepoto. Tisto neko vero v pravličnost, se pravi, če ste bili prej sila skeptični, pa ste kar radi godrnjali, pa ste vedno iskali vse tisto, kar je narobe, vam zagotavljam, da bo okolica opazila, da je to pričelo popuščati. Ne glede na vaše osebna števila, število zrelosti 6 vedno prinaša malo več ženstvene energije, ki pa seboj prinese energijo sprejemanja, se pravi, ne se otepati ponujene pomoči, ne se otepati ponujenih daril. Vsi poznamo starejše osebe, ki za živo glavo ne pustijo, da se jim pomaga. Bog ne daj vrečko nest, Bog ne daj kaj dvigant, kaj spucati, kaj iz trgovine prinesti, ker oni lahko. To je recimo zelo značilno za število zrelosti 4, ker jim ta občutek kontrole daje občutek varnosti. Število zrelosti 6 pa ravno obratno prinaša nek blagoslov tega, da je za nas poskrbljeno in da začnemo sprejemati stvari. Isto velja tudi za število zrelosti 9. Se pravi, to je ok, ne se tega otepati. Sploh, če imate šestko prisotno že prej, ste osebe, ki zelo rade dajete drugim in zato to potem lahko postane izziv. Se pravi, če ste oseba, ki je sicer hitra in zelo usmerjena v rezultate, je to energija, ki vam bo prinesla veliko več ljubezni do sebe, tudi kadar ti rezultati ne bodo in sploh. Če ste oseba, ki pa je sicer rada sama, rada v tišini, pa bo tukaj ti dve energiji mogoče sem ter tja malo izziv skombinirati, pa niti ne vam, ampak okolice, kajti okolica bo težko razbrala kar iz zraka, ali vam zdaj le prija družba ali morda ne. Število zrelosti 7, obratna zgodba. Število zrelosti 7 prinaša stara leta, v katerih bi najbolj uživali v tišini, v dobri kvalitetni družbi, se pravi v družbi ljudi, ki nas nekako intelektualno spodbujajo. Se pravi, to niso osebe, ki bi sedele na klopici in bi opravljali celo vas, to niso osebe, ki potem se hecamo po socialnih omrežjih, ki so na oknu in morajo imeti vse pod nadzorom in jim rečemo Google kamera. Ampak so osebe, ki bodo v drugi polovici življenja vse starejše kot bojo, vse bolj cenili kvalitetno družbo, kar pomeni, da mogoče zdaj ne bo več 30 prijateljev, ampak 5 pa tistih dobrih. Definitivno sedmico povezujemo z duhovnostjo, z osebnostno rastjo, z dvigom kvalitete, se pravi, tudi to prinaša število zrelosti 7, več zanimanja za misticizem, za nek smisel v življenju. In število zrelosti 7, podobno kot tudi število življenjske poti 7, obe simbolizirata osebe, ki predajajo svoje znanje naprej. Se pravi, ne glede na vaše osebna števila,
To pomeni, da vaše življenjske izkušnje nekako formulirate v obliki naukov. To pomeni, da mogoče boste svojim vnukom vedno znali ful dobro svetovati. To pomeni, da mogoče boste imeli pa res delavnice, predavanja, boste pisali blog, boste pisali knjigo, sedmico povezujemo tudi s pisanjem. Se pravi, deljenje modrosti in znanja in nasvetov naprej. 7 pa je tista, ki uživa v tišini. Se pravi, če ste oseba, ki ima recimo zelo veliko dvojk, trojk, 6, 9, bo to malo izziv. Kako zdaj skombinirati potrebo po družbi, potrebo po čebljanju, potrebo po druženju, potrebo po igrivosti, potrebo po vsej tej iskrivosti in potem potrebo sedmice, ki bi sedela pod drevesom in meditirala. Potrebo sedmice, ki bi bila zdaj samo malo tih. Potrebo sedmice, ki bo začela raziskovati skrivnosti življenja in kako bomo to zdaj skombinirali s tistim mačjim mladičkom, ki pa bi lovil svoj rep. Torej, to ne pomeni, da vas čakajo naporna starejša leta, ne me narobe razumeti, pomeni samo, da se vaše obzorje nekako širi. Se pravi, vse več bo različnih spektrov v življenju, ki se bodo nekako mešali, je pa to tudi zelo pomemben pokazatelj v partnerskih odnosih. Se pravi, če ste pri meni na svetovanju, kako paševa skupaj, analiza odnosa velikokrat pokaže na to, da ko se sproži število zrelosti 7, ta oseba potrebuje več odmika, več časa zase. Jaz se vedno pohecam, da pa ženske, ko rabimo čas zase, meditiramo, sveče pržigamo, v banji sedimo, knjige beremo, drevesa objemamo. No, moški grejo na pir in gledati fuzbal. Se pravi, ta definicija, kaj pomeni čas zase in čustveni odmik, je lahko zelo, zelo različna od vsakega posameznika. V partnerstvu pa, če ta oseba sicer nima sedmice v osebnih številih, se je pa v teh 20 letih dela z vami pokazalo, da vedno pride do določenih izzivov, kajti partner se lahko počuti odrinjenega. Se pravi, že ta razlaga je zelo pomembna, da vemo, da nič ni narobe z odnosom, samo oseba se spreminja. Sem bila dolga. Število zrelosti 8 je pri vas najbolj priljubljeno in tudi najbolj zaželeno, kajti nekako simbolizira osebo, ki bo ne samo poslovno aktivna, ampak tudi uspešna. Se pravi, načeloma število zrelosti ne prinaša kaj veliko izzivov, razen če je nekompatibilno, se pravi, ni podobno ostalim osebnim številom. Ni pa to razlaga nekih energij, ki bi nam prinašali karmo, lekcije in tako naprej, kajti tako kot sem na začetku rekla, sproži se, ko smo mi že malo dozoreli, ko smo mi že neke stvari skozi dali, se pravi, potem ni smiselno, da življenje reče, no izvoli, zdaj pa še to. Ne govorimo o neki specializaciji, ne govorimo o tem, da bomo zdaj kar doktorirali, govorimo o energijah, ki dejansko prinašajo blagodejne vibracije. In 8 je tista, ki vedno prinaša obilje. Zdaj pa tako. Če ste vi oseba, ki je po naravi zelo skeptična, ki po naravi išče problem za vsako rešitev, se pravi vse ne, pa vse je za nekaj slabo, pa se boš ti videla, ker bo ne, to že ni tako dobro, potem bo osmica prinesla točno to. Torej, osebe, ki imate zelo močno sedmico, 4, mogoče tudi 2, ko sebe podrejate, namesto da bi sebe negovali, ampak vedno postavljate druge na prvo mesto, se vam lahko zgodi, da številom zrelosti 8 se te stvari spotencirajo. Tisti, ki imate tudi sicer v osebnih številih 1, 8, tudi 5, pa vam tu daje ta osmica v številu zrelosti dodatno energijo. Se pravi, boste še bolj odločni, še bolj uspešni, še bolj prodorni. To so osebe, ki mogoče se celo življenje trudijo z nekim projektom, z nekim produktom, z nečim uspeti, pa potem kar naenkrat doživijo totalen preboj. In potem beremo o njih na socialnih omrežjih. To sem pričel delati šele, ko sem bil 40, 50, koliko poznamo takih zgodb, ki so ljudje se s tem, v čemer zdaj so tako zelo uspešni in prepoznavni, pričeli ukvarjati šele tam okrog 50. leta. Koliko ljudi nam reče, star sem bil že 45, ko sem prvič laufati, zdaj pa maraton tečem, svoj prvi account sem odprl pri 42, zdaj imam pa milijonski following. Osmica vse to, kar mi smo prinesli, spotencira. Se pravi, vsi, ki imate število zrelosti 8, bodite zelo previdni. V kaj verjamete, kaj vi verjamete, da je dosegljivo za vas in česa si vi želite. Čemu dejansko dajete energijo, kaj je tisto, v kar dejansko vlagate svoj čas, energijo in pozornost. To vedno govorim pri 8, ki to seveda vedno v vsakem trenutku, ne glede na naše osebna števila velja, ampak za število zrelosti 8 pa še posebno. To je približno tako, kot da bi vam vesolje dal jokerja in bi rekli, kaj bi rad. In če bomo mi rekli, moj bog, ne moram, ok, ne moraš, tam se vse pa vodi bogi.
Se pravi, mi smo tisti, ki imamo volan v rokah. In še število zrelosti 9. 9 povezujemo s sočutjem, s humanitarnimi dejavnostmi in z globalizacijo. Se pravi, vse osebe, ki imajo število zrelosti 9, po eni strani na osebnem nivoju, delajo na temu, da postavijo mejo temu, kaj sprejemajo, pa kaj ne. Če si zdaj zamislimo 9, konec iztrepek na koncu je manjka, kar pomeni, da včasih zažanjejo kar vse. So tako kot nek stroj na polju, ki ne loči med krompirjem ali jabolkom ali mogoče zajčkom. Se pravi, kar prinaša to število zrelosti, je izziv postavljanja mej, meril, kaj ja, kaj ne. Ta merila postavljate vi, 9, ki jih pa potem pomaga nekako uresničiti. Če imate sicer zelo resna števila, se pravi 4, 7 in ste zelo zadržani, vam bo 9 prinesla veliko čustvenosti. Sploh ko govorimo o sočutju, se pravi, ker naenkrat boste opazili, da ste se zjokali, ker je bila poplava na drugem koncu sveta in je toliko ljudi umrlo. Ker naenkrat boste opazili, da se v zgodbice, ne vem, rešenih živali, galjive zgodbe, kakršnekoli že, se je tako zelo dotaknili, da boste kar solzni. In veliko, kar potem na stara leta rečemo, joj, sem se zmehčal, mi gre slabo, kakorkoli že. Ne, to je veliko krat število zrelosti 9. Tudi 6, tudi 3 pravzaprav. Če pa že imate veliko 2, 6, 9, 3, to pomeni, da ta 9 predvsem pomaga pripeljati v vaše življenje ljudi, ki vam prinašajo zdravljenje. Sicer pa število zrelosti 9 in pa tudi število zrelosti duše 9 je energija, ki pripelje v vaše življenje tudi osebe in situacije, kjer je zdravljenje potrebno. Se pravi, ste vi postavljeni v vlogo zdravitelja. Se pravi, če se na stara leta sprašujete, odkje je to pacient v mojem lifeu, od tle. To recimo je zelo, zelo dragocena informacija pri številu duše. Velikokrat, ko pridete k meni in rečete, vedno en te iste ljudi pritegnem, jaz se žrtvujem, vse za njih naredim in jih skupaj sestavim in potem grejo. In najdejo drugo partnerko, drugega partnerja in tam vse znajo, pa se zdi, da pač nekako na mojih solzah, na mojih razočaranjih, na mojem trudu in tako naprej. To nekako je zelo značilno za število duše 9. Število zrelosti 9 pa pomeni, da bodite previdni, komu pustite blizu. S tem nočem povedati, da bodo v vaše življenje stopali samo taki ljudje. Aj prav, ne me narobe razumeti, ampak določen procent ljudi, ki se v drugi življenjski polovici pridružuje, so osebe, ki potrebujejo vašo zdravilno energijo. Kar pomeni, če ste vi svetloba, so oni malo v temi. Kar pomeni, da če vas prizadanejo, vas mogoče okrog prinesejo, to ni bilo mišljeno za nalašč. Tako da kritično v osebne odnose. Sicer pa je 9 globalna energija, velika verjetnost je, da boste začeli gledati na življenje veliko bolj široko, da ga boste začeli dojemati veliko bolj celostno. Enako bo tudi vas začela zanimati mogoče alternativna medicina, vse tiste stvari, ki so malo neotepljive. In pa 9 povezujemo tudi s prepoznavnostjo. Se pravi, vsi tisti, ki pa ste mogoče imate 8, ko imate 5, ko imate 1, ko nekako govorimo o energiji influencerjev v novi dobi, pa govorimo tudi o obdobju in energiji, ki vam prinaša prepoznavnost. Sicer pa to, da bi govorili resnično o neki slavi in temu, in žarometih pa je število zrelosti 11,2. Ampak kot rečeno, da bi bila čist predolga, že zdaj smo na pol ure, da bi vse te nijanse povedali. Tudi sicer včasih, sploh pri mojstrstvu, sploh pri karmi, je treba biti previden in je treba res imeti tako vaše lekcije, karmične zapise, mojstrska zapiše vsa osebna števila, vaše število rasti, ki je v imenu, vaše energijo prednikov, ki je v priimku, vaš prvi samoglasnik, ki razlaga, kako je duša, na kateri vibraciji se inkarnirala pred seboj, da lahko resnično damo kvaliteten odgovor. Zato se včasih v nekih zelo splošnih, kratkih smernicah ne najdemo, ker je pravzaprav nek naš zapis tisti, ki nam to preprečuje, neka naša lekcija, neka naša pot mojstra, ki nam še neko vinek prinaša, preden bomo čisto do tja prišli. Tako da, dragi moji, če je bilo tole premalo in je pravzaprav še razbudila vaša radovednost, kot vedno vabljeni, pridite k meni na svetovanje, bomo vse vaše številke, črke prebetali, zanalizirali, povedali, kaj je dobrega, kaj je slabega in kako izboljšati stanje. Moram pa reči, da osebne analize, kjer je pa vse to razloženo,
Po teh 20 letih si ne morete misliti, kolikokrat od vas slišim, še po 10, 15 letih, da mi rečete, vsakič, ko primam to v roke, najdem nekaj novega, najdem nekaj drugega, najdem nekaj, kar bi lahko prisegla, da prej tam ni pisalo. Kar je pa vsem normalno, kajti nekoč v življenju se soočamo z izzivi ega, pa z izzivi, ne vem, toksičnih odnosov, potem drugič se soočamo z nekimi poslovnimi izzivi, pa potem so izzivi ljubezni do sebe in tako naprej. In seveda vsakič nas zanima nekaj drugega in tudi mi smo vsakič malo drugačna oseba, kaj ni res. Smo malo bolj zreli, včasih tudi malo bolj utrujeni, malo bolj pobunkani, jaz rečem včasih na življenje malo potovče. Zato je pač moj namen v tej knjižici to, da ne glede na to, ali ste ravnokar polovili otročka, ali ste ravnokar se poslovili od drage osebe, ali ste na novem začetku, ali ste pred koncem, ne glede na to, kje v življenju ste, boste našli informacije, ki so za vas pomembne. Torej, dragi moji, vsa osebna števila so že razložena, poiščite jih na mojem YouTube kanalu na zavihku Numerologija ali na moji spletni strani isto zavihek Numerologija. Mogli bi najti lekcije življenja, karmične zapise, mojstrske zapise, vseh 5 osebnih števil, oddajo imenu bom novo še eno posnela, spremembo imena, izbiro imena za otročka. Jaz mislim, da v tem trenutku pa je baza vsebin, iz katerih lahko sami črpate, si sami izračunate, sami prisluhnite, kar velika. Tako da jaz vas vabim v raziskovanje te vede, ki se je v teh, zdaj pa v nekako 25 letih mojega življenja izkazala za resnično fenomenalno, za resnično zelo vsestransko. Ob koncu bom pa rekla, ne je zamenjevati s prerokovanjem. Jaz ne moram vedeti, a vas bo fant pustil, a vas bo zaprosil, za katerim vogalom vas čaka ta prava punca. Lahko pa preko kombinatorike zelo pomagam. Ne moram vedeti, katera služba bo ta prava, kdaj boste službo dobili, lahko pa povem, katero obdobje to zelo podpira, kdaj pošiljati prošnje in tako naprej. Tako da, dragi moji, numerologija je res ena taka fantastična veda, jaz vam pa zdaj počasi utihnila in vam zaželela en prečudovit preostanek dneva in vas vabila v svojo družbo znova naslednji teden v ponedeljek.